Grimov kino. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni. V sredo se je pričel 34. Ljubljanski mednarodni filmski festival LIF. Ljubljano je ob tej priložnosti obiskal srbski igralec in režiser Dragan Bjelogrlić. Z njegovim novim filmom Varuhi formule, ki je v Sarajevu prejel nagrado občinstva, v Lokarnu, kjer je doživel svetovno premiero, pa nagradi za najboljši film tako posebne kot kritiške žirije, so letošnji LIF odprli. Svoje mesta. Smo iti expose la radiation des 48 heures. Le Yougoslav possède un réacteur. Zgodba filma Varuhi formule sloni na resnični, a dolgo zamolčani nesreči leta 1958 v raziskovalnem reaktorju v Vinči v Srbiji, kjer so domnevno razvijali jedrsko orožje, torej v času hladne vojne. Žiga Bratoš. Montevideo, Boktevideo je film iz leta 2010, ki je skladbo Pukni Zoro prinesel izjemen uspeh Magnifiku. Tudi za Varuhe formule je prispeval glasbo skupaj s Konstrakto. Zgodovinsko kriminalno serijo Sence nad Balkanom, v kateri igra Sebastian Cavazza, pa so snemali med drugim na slovenski obali. Skratka, pod kar se podpiše Dragan Bjelogrlić, je pogosto povezano z našo državo. Njegov novi film, ki je srbsko-slovensko-makedonsko-črnogorska koprodukcija, so na primer snemali tudi v Škofji Loki in na inštitutu Jožef Štefan, v njem pa zaigra slovenski igralec Jurij Drevenšek. Veste, v nekdani skupni državi, se spominja režiser, smo na Slovenijo gledali kot na neke vrste Skandinavijo, bili ste blizu Zahoda. Danes je kljub vsemu vse drugače, vse je bolj skomercializirano. No, tema komercializacije je dobro izhodišče tudi za debato sploh o njegovem zadnjem celovečernem filmu Varuhi formule, ki je očitno ambiciozen projekt, čuti se nekoliko hollywoodsko vzdušje in da so zajemali z veliko žlico. Ne znam drugače da radim. Ja prosto moram da radim neke filmove koji moraju da zanimaju moje susede. Ne znam drugače, enostavno moram delati filme, ki so zanimivi tudi mojim sosedom. Moji filmi bodo vedno mainstream. Koliko so umetniški, je seveda odvisno od mene, zagotovo pa ne mislim nikoli ustvariti strogo umetniškega filma. Ampak vidim problem dan danes v tem, da je v produkciji vedno več pravil, sploh v serijah. Kaj se mora zgoditi v prvi epizodi, kako se morajo razviti odnosi med liki, kot da bi to postala dogma, formula. Vse serije so enake ena drugi in potem se čudimo, da bo umetna inteligenca pisala scenarije, saj že sami delujemo na tak način, po matrici. Ko so se pred 20 in več leti začele razne kreativne delavnice, na katerih so se srečevali ustvarjalci, menjavali ideje, je bilo to dobrodošlo, pognalo je evropsko produkcijo. A v zadnjih letih obstaja velika nevarnost, da bomo povsem ubili izvirnost, tako da mora vsak avtor presoditi, koliko bo pravila upošteval in kdaj jih bo namerno kršil in sledil svojim občutkom. In da prati pravila, a do koje mere će da jih krši namerno in da prati neki svoj osjećaj. Drama z elementi trilerja s prepletanjem dogodkov pred jedrsko nesrečo in po njej, ki bi jo lahko mimo grede karikirano označili kar za zgodbo o srbskem Černobilu, spretno stopnjuje napetost. Vse skupaj se večinoma dogaja v notranjih prostorih, v jedrskem reaktorju in pariški bolnišnici, kamor so sprejeli skupino jugoslovanskih znanstvenikov izpostavljenih visokemu sevanju. Pomagal bi jim lahko le priznani pariški zdravnik z inštituta Curie, igra ga francoski igralec srbskih korenin Alexis Manonti, ki se ga lahko spomnimo že iz mednarodne uspešnice Nesrečniki iz leta 2019. Zdravnik sprva omahuje, potem pa se le odloči za eksperimentalno zdravljenje s presaditvijo kostnega mozga, kljub vedenju, da so pacijenti v domovini razvijali orožje. In tukaj je še nesebična pomoč francoskih državljanov, darovalcev. V filmu sem raziskoval, kako formula smrti lahko postane formula življenja,
Na robu vojne nas lahko reši samo človečnost, pravi Bilogrlić. Sigurno je to na kraju bila empatija, zato što su neki ljudi doveli u pitanje svoj život da bi spasili druge ljude. Zagotovo je šlo za empatijo, saj so nekateri zastavili svoje življenje. Vendar film ob tem izpostavi še vprašanje, ali je šlo le za požrtvovalnost ali tudi željo po napredovanju znanosti z eksperimentiranjem. Ko se ljudje srečajo s tem filmom, v njih vzbudi čustva in razmislek o stvarih, o katerih smo že zdavnaj nehali razmišljati. Med drugim, kaj je formula življenja? Je v stvari ta formula života? Zgodba o varuhih formule je tako filmska, da bi marsikdo lahko podvomil o njeni resničnosti. Povzema sicer po knjigi Primer Vinča Gorana Milašinoviča. Na pogovoru v okviru Lifovega spremljevalnega programa je režiser Metod Pevec Draganu Bjelogrliću zastavil vprašanje, kaj zanj pomeni filmska resnica. Evo lako, jeste to in jeste jedno od ključnih pitanja. To je ključno vprašanje, ja. Odnos umetniške in faktografske resnice. Karkoli sem kdaj delal, je šlo za kombinacijo resničnosti in fikcije in vedno je bila fikcija močnejša v tem paru. Vedno sem se držal tega, da osnovnih stvari, torej ogrodja, ne spreminjam. V varuhih formule sem na primer število znanstvenikov spremenil 6-4, ker se mi je zdelo, da bom tako bolje povedal zgodbo. Druga pomembna sprememba pa je ta, da sem glavno osebo, profesorja Popoviča, ki je vodil jedrski projekt v Vinči, izpostavil sevanju, to pa se v resnici ni zgodilo. Enostavno zato, da bi imel dramo glavnega lika, skratka, umetniška resnica, če dobro deluje, vedno premaga faktografsko resnico. Umetniška istina, ako je, kažem, prava, ako profunkcioniše, ona uvek pobedi. Dragan Bjelogrlić je sam odigral vlogo komunističnega politika Mleka Rankoviča. Izkaže se kot izrazito prezenten lik, kot takega igralca ga tudi sicer poznamo. V Čuvarima to je ena mala vloga, jako važna. To je majhna vloga, a zelo pomembna in jo mora odigrati značajski igralec. Hkrati mora ta vloga služiti zgodbi, ne sme je pojesti. Pogosto pa se dogaja prav to, saj igralci želijo dati čim več od sebe. In potem sem si rekel, dobro, zdaj bo igralec Bjelogrlić pomagal režiserju Bjelogrliću. Pomagal, da odigra vlogo in da ne gre čez mejo. Ker Leka Rankovič je v filmu zato, da ustvarja pritisk na glavnega junaka. Je predstavnik sistema, ki ga duši in sili, da ta na koncu naredi napako. To je v tem filmu, sicer pa je Rankovič lik, iz katerega bi lahko naredili cel film posebej. On je del naše zgodovine. Človek, ki je del istorije naše. Na igralskih šolah se lahko naučimo osnovne in pomembne stvari, način razmišljanja, še pravi. In pa, kaj so odnosi s partnerjem, to je še posebno pomembno. Imate gledališke igralce, ki so tehnično perfektni, vendar so sami zase, ne znajo vzpostaviti odnosa s soigralci. Taki ne bodo nikoli uspešni v filmu, saj je ključen tudi odnos s kamero in ta se vidi, vidi se prazen pogled. Onkraj šolanja pa je ključna karizma, ki jo imaš ali pa je nimaš, vendar lahko na njej potem tudi gradiš, torej na prezenci. In tisto nerazložljivo, neracionalno je pomembno. Filmska umetnost, kot vsaka druga, je mešanica racionalnega in neracionalnega. Zame je bila umetnost vedno večja od življenja, še doda Dragan Bjelogrlić. In Belarusija alla Bologna, tam kom besuet. V sklopu predpremiere na Lifu najdemo najboljše filme, ki so svoje premiere doživeli na velikih festivalih in bodo v prihodnjem letu svojo pot nadaljevali v slovenskih kinematografih. Med njimi so letos Zelena meja Agnieszke Holland in Nesrečna bitja Jorgosa Lantimosa, ki so ju nagradili v Benetkah, pa tudi novi filmi Hirokaza Korede, Kristjana Pecolda in drugih. Nekaj si jih je ogledala Petra Meterc. Well, you know, one of the reason why I did that movie of today, you watch today, it is because I did other movies years ago.
Eden od razlogov, zakaj sem posnela ta film, je, da sem pred leti posnela filme o izkušnjah druge svetovne vojne, holokausta, Stalina in lakote, gladomora, ker sem imela občutek, da se vse to ni končalo. Morda je nekaj časa samo spalo. Nevarnost nacionalizma in totalitarizma ter nasilja kot orožja za boj proti družbenim problemom je za nekaj časa izginila. Na nek način je bila evakuirana iz našega evropskega koledarja, iz evropskega načina reševanja problemov, vendar ni izginila. Vsak trenutek se lahko vrne. Ko sem film Evropa, Evropa poimenovala z dvojnim imenom, so me ljudje spraševali, zakaj dvojno ime. Film smo posneli leta 1989, ki je bilo zelo posebno leto za evropsko zgodovino. Takrat je padel Berlinski zid, zmagalo je gibanje Solidarnost in padla je železna zavesa. Takrat so nekateri zgodovinarji in politiki rekli, da je to konec zgodovine, vendar to ni bil konec zgodovine in naše cepivo proti holokaustu je nekako izpuhtelo. Danes se moramo ukvarjati s prihodnostjo, ki je lahko, tega se bojim, podobna tistemu, kar smo doživeli v preteklosti. Evropa, Evropa je film o celini sanj, o demokraciji, kulturi, civilizaciji, človekovih pravicah. Hrati pa je to tudi celina najhujših zločinov proti človeštvu. Zato ta dvojni naslov. Danes se spet soočamo z dvema možnima smerema, po katerih se bo razvijala Evropa. Verjamem, da je migrantska begunska kriza, ki se je na visoko intenzivni ravni začela leta 2014, izziv, ki bo oblikoval prihodnost Evrope. Tako je pojasnila svojo odločitev, da posname film o situaciji beguncev na polsko-beloruski meji Agnieszka Holland v Benetkah, kjer je film doživel premiero in prejel posebno nagrado žirije. Igrani črno-beli film spremlja pot sirske družine, ki želi prek Belorusije in Poljske priti do Švedske, kjer bi si zaradi vojne doma ustvarili nov dom. Toda pot je, tako kot za mnoge, ki boljše, predvsem pa varnejše življenje iščejo v Evropi, dolga in nevarna. Že leta poslušamo o smrtih v Sredozemlju, pa tudi v gozdovih Bosne, Hrvaške in Slovenije. Včasih je tema v spredju, spet drugič ne, a prav filmski ustvarjalci so pogosto tisti, ki na njo upozarjajo. Agnieszka Holland je svoj pogled usmerila v gozdove Bjaloveške pušče, kjer se stiske beguncev odvijajo daleč od oči javnosti, tudi zato, ker je Poljska na območju uvedla izredne razmere in na območju nimajo dostopa novinarji, snemalci, zdravniki in humanitarne organizacije. Holland je zbrala pričevanja beguncev in aktivistov, uradne dokumente in medijske reportaže o dogajanju na meji in iz tega zasnovala igrani film, ki pa se prav zato, ker je zvest resničnim dogodkom, včasih zdi kot dokumentarni film. Režiserka prikaže tisto, kar je bilo prej skrito, razdrobljeno, tudi cenzurirano. Brez dvoma gre za enega avtoričenih najbolj političnih filmov zadnjih let, Odmeve pa je film imel tudi na Poljskem, kjer so ga, še preden bi ga sploh videli, nekateri poljski politiki iz desne politične opcije v predvolilnem zanosu označili kar za nacistično propagando. A film je vse prej kot to. Glavni junak filma Zelena meja je Zelena meja sama, gost. Gost, ki v sebi nosi spomine vojn, zidov, ljudi, ki bežijo, zgodovina pa, kot da se ves čas ponavlja. Holland mejno območje zariše vse kompleksnosti trka dveh držav, dveh politik, bodeče žice, nasilja, pa tudi solidarnosti in skrbi za sočloveka. S kar se da natančno in zato odgovorno filmsko upodobitvijo begunske izkušnje, ki se ne ukloni pretirani dramatizaciji ali kakršnim koli odvečnim filmskim sredstvom, pa pravzaprav naslika Evropo samo. Če kdo, je prav Holland režiserka, ki se dobro zaveda, da obmejna, periferna območja lahko v središču, v tem primeru Evropi, povedo največ. Podobno kot Agnieszka Holland se z zgodovinskimi temami Evrope in njenih periferij že dolgo ukvarja nemški cineast Christian Petzold.
Spomnimo se filma Feniks, v katerem slika portret preživele Judinje v povojni Nemčiji, pa obmejnih območij med vzhodno in zahodno Nemčijo v Barbari, ne nazadnje izkušen beguncev preteklosti in sedanjosti, združenih v brezčasnem filmu Tranzit. Toda Pecolj se je po tranzitu iz zgodovinskih tem premaknil za odtenek izrazitaje osebne zgodbe, v katere vpleta mite, pravličnost, literaturo. V filmu Rdeče nebo, ki je bil prvič prikazan na Berlinalu, slika mlajšo generacijo Nemcev, ki jih bolj kot politični pretresi 20. stoletja zaznamuje trenutno stanje sveta, tudi okoljske spremembe. V ospredju filma je mlad pisatelj Leon, ki se zateče v počitniško hišo v gozdu ob Baltiku, da bi tam v miru pisal, a zaradi prijateljivih ponočevanj in nepričakovanih gostov njegova frustracija zaradi nezmožnosti pisanja le še narašča, vse dokler se počitniški hiši ne približa gozdni požar, ki utegne, ali pa tudi ne, egocentričen pisateljski up predramiti iz obsesivne osredotočenosti nase in na lastno ustvarjanje. Film Rdeče nebo je film zgrajen okoli lika, ki ni priljuden, pravzaprav je po večini zoperen, kar ustvarja določeno humorno noto, a se hkrati gledalci z njim lahko vseeno poistovetijo. Prav iz trenja, ki ga njegov lik sproža, pa izhajajo premisleki o današnjem času in ustvarjanju, ki jih je Pecolj tokrat želel nasloviti. V sklopu predpremiere lahko vidimo tudi kar tri filme, ki tako ali drugače ponudijo poglede v šolske sisteme in iz njih izhajajoče odnose. V filmu Pošast Hirokazu Koreda dogajanje v lokalni šoli japonskega mesteca razkriva, da je resnic lahko vedno več. Zgodba, ki se odvija iz perspektive matere, nato pa še učitelja in otroka, sprva enoznačno situacijo naslika v kompleksen prikaz odraščanja in razumevanja ali pa nerazumevanja sveta mladostnikov strani odraslih. V filmu Radikal Christopher Zala pripoveduje resnično zgodbo o učitelju, ki osnovnošolcem z nekonvencionalnim pristopom močno spremeni pogled na smisel učenja, ki presega okvire šolskih klopi in je močno zakoreninjena v pomenu zvedavosti in medsebojne pomoči. Tudi film Suhe trave turškega režiserja Nurija Bilgeja Čejlana je umeščen v šolsko okolje. V spredju filma je Samet, ki že četrto leto uči na javni šoli v daljeni regiji Turčije in sanja o tem, da se vrne v Carigrad. Ko v šoli najdejo ljubezensko pismo, ki ga je učitelju napisala ena od učenk, se v navidez zaspanem okolju razkrijejo razlike med posamezniki, ki presegajo zgolj osebne odnose in slikajo širše stanje turške družbe. V predpremjerah je na ogled tudi film Nesrečna bitja prvaka grške kinematografije Jorgosa Lantimosa, ki že nekaj časa snema filme z mednarodnimi zasedbami. Scenarij za črno fantazijsko komedijo je napisal Tony McNamara, v njej pa med drugim igrajo Emma Stone, Mark Ruffalo in William Dafoe. Film temelji na istoimenskem romanu Alasdaira Graya iz leta 1992 in govori o mladi viktorijanski ženski, ki potem, ko jo znanstvenik po njenem samomoru oživi, pobegne s pokvarjenim odvetnikom in se odpravi na odisejado samospoznavanja in spolne osvoboditve. Sprva naivna Bela želi spoznati svet okoli sebe in ne meneč se za predsodke in družbena pravila svojega časa zahteva enakost in osvoboditev. Film je v Benetkah dobil Zlatega leva, tam pa je režiser povedal tudi, zakaj se je odločil, da prav po knjigi Graya posname film. Early on and as soon as I read the novel, we decided that it was going to be her story. Že takoj na začetku, ko sem sam prebral roman, smo se odločili, da bo v filmu v ospredju njena zgodba in njen pogled. To me je takoj pritegnilo k tej zgodbi. Ta lik je drugačen od vseh drugih likov, o katerih sem bral doslej. Ta zavest, ki je svobodna, brez sramu, predsodkov, preprosto doživlja svet po svoje. Čutili smo, da je to smer, ki moramo slediti, če želimo iz tega narediti film. Mislim pa, da so tudi humor, ton, številni liki, kraji, ki jih obožujem, veliko tega, kar pravzaprav tvori bistvo romana, prav tako bistveni v filmu. Vse filme iz sklopa predpremiere na Lifu si bo v naslednjih mesecih mogoče ogledati tudi na sporedu kinodvoran po Sloveniji. Med njimi, poleg že omenjenih, tudi film Prisila Sofije Kopole in film Niti besede slovenske režiserke Hane Slak.
Še teden dni časa pa imate, da jih ujamete že na festivalu LIF. Eden najbolj priljubljenih sklopov Ljubljanskega filmskega festivala so Kralji in kraljice. V njem so zbrani novi filmi uveljavljenih avtorjev, ki pa v nasprotju s tistimi v predpremjerah še nimajo zagotovljene kinodistribucije v Sloveniji. Letos je sicer drugače, saj ima več filmov iz tega sklopa že napovedane premiere pred koncem leta. Mednje sodi tudi na Japonskem posnet film Vima Wendersa Popolni dnevi, ki je tudi prvi od filmov, o katerih je nekaj misli strnil Igor Harp. Wenders je meditativno zgodbo o čistilcu javnih stranišč postavil v Tokio. Tako lokacija, kot tudi način prikaza družbenih sprememb prek običajnih ljudi sta med gledalci vzbudila asociacije na mojstra japonske kinematografije Yasujirija Ozuja, te je tudi sam komentiral na tiskovni konferenci po premieri na filmskem festivalu v Kanu. Ni mogoče snimati filma v Tokiju, ne da bi razmišljal o Ozuju. Kot filmski ustvarjalec je on moj duhovni vodja. Vendar ni potrebe, da film to izreče ali neposredno nakaže, preprosto očitno je. To še posebno velja za ženska lika v filmu, ki sta me spominjala na nekatere like zelo sodobnih in zmeraj izjemnih žensk iz Ozujevih filmov. Meni sta se zdeli drzni in resnično pravični, to pa je v tradiciji žensk v Ozujevih filmih. Ampak našli smo svoj slog. Ozu nikoli ni posnel kadra iz roke, mi smo tako posneli celoten film. Prav tako nismo nikoli uporabljali 50-milimetrskega objektiva, ki je bil Ozujeva stalnica, tako da smo formalno bili precej daleč stran. Izjema je izbira formata slike 3:4, to je staromoden format in to smo delno izbrali kot poklon Ozuju. Poleg tega pa film ustvarja povsem lasten svet. Je pa res čast snemati v Tokiju 60 let po Ozujevi smrti, ker je v svojih filmih tako natančno in podrobno opazoval razvoj japonske družbe, sem začutil, da je ena izmed nalog mojega filma nadaljevati ta popis. Kakšen je Tokio 60 let pozneje? Prav tako na Japonskem se dogaja nov film Ryosukeja Hamaguchija, ki je lani osvojil Oscarja za Drive My Car. Naslov novega filma je Zlo ne obstaja, a ni povezan z istoimenskim iranskim filmom iz leta 2020. Hamaguchijev film gledalca povede v svet japonskega mesteca ob gozdu severno od Tokija, podobno umirjeno, kot je like predstavil Drive My Car. Njihov spokojni in z naravo povezani način življenja je nenadoma ogrožen, saj jim nameravajo v gozdu zgraditi kamp za glamping. Meščani hitro ugotovijo, da so načrti nevzdržni, da jim grozita onesnaženje vodnih virov in večja požarna ogroženost. Še več, podjetje je pravzaprav casting agencija, ki sploh nima izkušenj z glampingom, saj se projekta loteva samo zaradi postpandemične subvencije. A meščani prepričajo predstavnika podjetja, da jim prisluhneta in to ima popolnoma spremeni življenje. Še bolj samosvojo skupnost pomeni edini dokumentarni film v sekciji Dobitnik zlatega medveda na Berlinalu, Adamant. Film je posnel francoski režiser Nicolas Philibert, ki je preživel 7 mesecev z oskrbovanci in oskrbniki pariškega psihiatričnega dnevnega centra, ki stoji v samosvoji plavajoči stavbi na Seni. Avtor ne obere povsem neposrednega opazovalnega pristopa cinema verite, temveč se pogovarja z ljudmi in jih posluša, dokler se mu ne odprejo ter zaupajo svojih sanj, ambicij in strahov. Pri tem se Philibert izogiba vsakršni manipulaciji posnetkov v oblikovanje klasične zgodbe, pa tudi vrednostnim sodbam. Tako gledalcu ponudi popolnoma pristen in tankočuten vpogled v življenje v tem edinstvenem dnevnem centru. On est 150 dans cette tour. Vous savez combien ils sont à chaque étage? Dans l'immeuble, il n'y a pas que des gendarmes. «
Kakor že vrsto let, tudi 34. Lif v svojem bogatem in pestrem programu skriva nekaj kinematografskih posebnežev, združenih v najbolj samosvojem programskem sklopu z naslovom Ekstravaganca, ki ga je programski direktor Simon Popak ustanovil še pod prejšnjim festivalskim vodstvom. Ekstravaganco spremlja Gaja Pešal. V Ekstravaganci seveda ni prostora samo za grozljivke ali zombijade, ampak se v program običajno uvrstijo različni deviantni, žanrsko, vsebinsko, izrazno ali slogovno izstopajoči filmi evropskih, vzhodnoazijskih in tudi neodvisnih ameriških kinematografij. Po domače čudaški filmi, ki pa jih vsako leto nestrpno pričakuje zvesto občinstvo, željno nekoliko samosvoje filmske izkušnje. Letos je to vrstnih posebne že pet. In kot ponavadi se med sabo ne bi mogli bolj razlikovati. Iz dežele vzhajajočega sonca sta vampirska komedija Krvne prijateljice in stari znanec Lifovega občinstva Takeshi Kitano s samurajskim maščevanjem Kubi. Iz Francije vedno ekstravagantni Quentin Dupieux z omažem Salvadorju Daliju ter utesnjujoča družbeno-kritična srhljivka Stolp, iz hladne laponske divjine pa dosledni komandos Atami poosebljanje neprevedljive finske besede Sisu. Stolp, predzadnji celovečerni film francoskega gledališkega in filmskega ustvarjalca Guillauma Nicluja, znanega predvsem po sodelovanju s provokativnim francoskim pisateljem Michelom Houellebecom, je svojevrsten nihilističen in do samega roba prignan komentar družbe ob nedavnem obdobju omejevanja svobode in zaprtosti med štiri stene. Približno 150 prebivalcev neke običajne predmestne stolpnice se nekega dne zazre skozi okna in ugotovi, da za njimi ni ničesar. Ker bi moral biti razgled na druge stolpnice, je le nenavadna črnina, ki nepovrnljivo pogoltne vse in vsakogar, ki jo poskuša predreti. V hipu, in tu je analogija s COVID-om neizbežna, se življenje ujetih prebivalcev obrne na glavo, solidarnost hipoma zamenja neusmiljen boj za preživetje, nesmiselno organiziranje skupin na podlagi etničnih pripadnosti pa se že kmalu izteče v morečo in brutalno katastrofo. Precej brutalen, a ravno nasprotno od klaustrofobičnega stolpa, dogajajoč se na neposeljenih prostranih ravnicah laponskih gozdov, je tudi najnovejši celovečerni film finskega režiserja in scenarista Jalmaria Helanderja Sisu. S to besedo na Finskem označujejo skoraj da mistično pogumnega in ustrajnega človeka, ki se nikoli ne preda. In Zlatokop, nekdanji vojaški komandos Atami, ne bi mogel bolje ponazoriti njenega pomena. Ko ga sredi pustinje, nič hudega slutečega, napade ves odred umikajočih se nacističnih vojakov, jim v slogu Tarantinovih filmov z veliko krvi, malo besedami in najneverjetnejšimi preobrati hitro, grobo in nedvoumno dokaže, da je njegovo zlato nedotakljivo. Hladni in skrbno odmerjeni finski humor pa je že sam zase nekaj prav posebnega. Danes se bo v kinogledališču Tolmin odvila slavnostna premiera digitalno restaurirane kopije filma Pastirci, režiserja Franceta Štiglica. Ta ga je v Tolminskem hribovju posnel leta 1973 po scenariju Ivana Potrča, ki temelji na istoimenski knjižni predlogi Franceta Bevka. Direktor fotografije Rado Likon, ki je sodeloval pri restauratorskem procesu filma, je ob tem povedal: pri vsakem restauriranju filmov so seveda posebni problemi, posebne zahteve. Film Pastirci je res zelo barven, zelo čiste barve ima, tako da je direktor fotografije Rudi Valpotič je zelo lepo posnel ta film. Tako da zdaj po 50 letih bodo gledalci lahko zopet videli te lepe barve tega Tolminskega pogorja. Pregledali smo vse kopije, ki so do sedaj dosegljive, smo v kinoteki prejeli vse kopije, videli smo, da so posod lepe barve,
Te barve so se malo zgubile, v bistvu je to problem, da se z leti filmski trak in slika na filmskem traku zgublja in postaja bolj rdeča. Tako da smo pa, ko smo pa skenirali negativ, smo pa videli, da so notri lepe čiste barve, to pomeni, da je ne bo modro, da so obrazi lepi, da je trava lepo zelena. In tako da smo se pač s temu prilagodili to, ko smo videli na negativu. In prav gotovo bi bili tudi zadovoljni avtori, ki so delali ta film. Drage poslušalke, dragi poslušalci, s tem končujemo tokratno oddajo Gremo v kino. Oblikovali smo jo Lidija Hartman, Igor Velše, Tina Ogrin, Gašper Loborec in Tina Poglajen. Želim vam veliko užitkov ob dobrih filmih in vas lepo pozdravljam do prihodnjega tedna.